Prosim. Zdravo, Toma. Ja. Ja, Boja. Pa si mi povedal tudi za onega, ko sem ti rekel, da ko smo znaš. Pa sem že rekel, da na tak način ne gre. Evo, ga se ne bi dalo to, da mi zrihtaš. Če nima pogojev, ne moram nič. Dobro, adio. Ja vem, službeno. Me je služba. Prosim. Tava Bojan tu, za onega te kličem, veš. Pa Bojan, sem že rekel, če nima pogoje, nima pogojo. Adio. Ja. Živjo. Kaj si rekel? Dober dan. Ne, prej, kaj si rekel? Aj, pri vratih, kaj? Okay. Čuj ti, negr, živjo. Prosim. Tava, servus, kaj smo zrihtali, mi dva tisto. Adio. Ja. Servus. Imaš ti brata? Ne, mrzlega bratranca. Kje stanuješ? Dve ulice, više. Odkot ti je ata? Iz Maribora. Odkot ti je mama? Iz okolice Maribora. Kje je okolica Maribora? Okoli Ptuja. Kje točno? Proti Hrvaški, not bolj. Hrvaško Zagorje. Samo vse zna. Maribor, šampion, vijolčna Marko sta ubil.